Pozdravljeni, z vami sem Minka in danes, lejte, knjiga, ko imajo moški hormoni žur. Lejte, tale knjiga je namenjena za vse tiste, ki želite prepoznati, kaj so ženski vzorci, kaj so moški vzorci in kaj so ženski in kaj so moški hormoni. Predvsem pa prvi del knjige je tehničen in govori o tem, kako boste nahraniti svoje hormone. Recimo, odprla se mi je pri magneziju, poglejte. Tukaj je magnezij in pri magneziju piše, magnezij je mineral energije in je mineral ne samo energije, zato da imate več energije, ampak je mineral vse energije, celične energije. Brez minerala ste ugasneni. 135 strani je namenjeno aminokislinam in vpliva na to, da pač imate tehnične podatke. Tukaj recimo, cvetni prah, matični mleček in odličen zajtrk, ki podpre delovanje prostate za vse moške, ki želite nahraniti svojo prostato. Potem pa naprej grem na minsko polje čustev. In to minsko polje čustev govori o tem, kako boste pogledali tisto, kar boli. Se veste, moški ste bili mnogokrat, ste slišali, na kakšen dec pa si, a bo zdaj jokal, kaj je na babanca. Tako da v glavnem, lejte, moški, ki je prebojen, ne more škodovati drugim. In na začetku govorim o tem, kako moški postane kralj. No, potem pa grem naprej na ranjene moške in ranjeni moški dejansko hrepeni po ljubezni, ampak vzorci, ki jih predeluje, so povezani s tem, da z otroštvom, povezani so s preteklimi življenji. In potem grem naprej na odnos moški, odnos z mamo, z očetom in potem tukaj recimo strupena ženska, strupena mama vzgaja strupene ljudi. Če imate opravka s strupeno žensko, je tako, kot da imate opravka s strupeno vodo. Jo boste pili? Sigurno, da ne. No, potem grem naprej na ženske, kako pozdraviti na ženski pol, pa karmične lekcije. In tukaj govorimo o čudežu zdravljenja, o moči odpuščanja. Ker pogledajte, vsak od naših staršev je delal v svojem otroštvu, oziroma je v našem otroštvu delal to, kar je on dobil v svojem otroštvu. In ranjen starš rani naprej, ne vedi. No in tukaj kako to pozdravimo? Kako pozdravimo rane zgodnega otroštva? Kako poskrbimo za to, da... Lejte, tukaj imam meditacijo za čiščenje korenin družinskega debla in za čiščenje vzorcev, ki smo jih pridobili preko vzgoje v zgodnem otroštvu. Potem pa grem naprej na prebujeno žensko, recimo tukaj, Bog prosim, preženi ta oblak temačnosti. To je za vse tiste, ki želite pozdraviti depresijo, ker vemo, depresija je danes najbolj pomembna, moderna bolezen. Naj me obsije tvoja luč, naj mi pomagajo tvoji angeli, naj mi pogum in moč, da bom v svojem življenju spet občutila radost. No in potem grem naprej na kraljico, ženska, ki je kraljica, ki zmore biti v svoji ženski energiji in tukaj podpišem naprej o tem, kaj je ljubeč ljubezenski odnos. Kaj je ljubezen? In recimo, če vam preberem. Ljubezen je spoštovanje. Ker kraljica Alenčica spoštuje Matjaža, ga ne spreminja in obratno, ker kralj Matjaž spoštuje kraljico Alenčico, je ne spreminja. In potem energija ljubezni med partnerjema in kaj narediti, ko odnosu ogen ljubezni ugasne, se ga da prižgati ponovno. Potem naprej govorim, hodite po svoji poti. Odnosi so laboratorij duha in igrišče ega. Lahko so nebesa ali pekel, prepojeni z ljubeznijo ali strahom. Sicer to je rekel ena modra duša, je to povedala, jaz znala citat noter, ampak gre se za to, da v partnerskem odnosu rastemo in da gremo v isto smer. In potem na koncu govorim o hormonih za ohranjanje ljubezni, za ohranjanje ogna v ljubezenskem odnosu in zaključujem tukaj čar čudežev.
Življenje je mogoče gledati na dva načina. Prvi ne prepoznava čudežev, drugi vse prepozna kot čudež. In to je rekel Albert Einstein. Tako da s tem zaključujem in lejte, knjiga, ko imajo moški hormoni žur, namenjena tako za moške kot za ženske, ki želite uravnovesiti tako moški kot ženski pol. Tako da vabljeni k branju in lejte, to je peta knjiga iz zbirke mojih žurov, se pravi, če gledamo po vrsti, ko imajo hormoni žur, no bom dala drgač, lejte, takole, ko imajo hormoni žur, življenje, potem duše, čakre in moški hormoni. Tako da, zadnja knjiga, lejte, prva pa zadnja in ta komplet in če želite naročiti, vam priporočam, vzemite te dve, pa boste vedeli, da boste marsikaj spremenili v svojem življenju. Tako da, ko imajo moški hormoni žur.